Zares mobilni kombi je v Vojniku, z nami je gospod Bojan Trkaj, predsednik občinskega odbora Zares Nova politika Vojnik. Gospod Bojan, vprašanje za vas, kako ocenjujete pomembnost udeležbe na evropskih volitvah tukaj v vaši občini, za vaše občane, za vaše krajane? No, volitve v Evropski parlament, ki bodo 7. junija letošnjega leta, so izredno pomembne. Mogoče večina občanov misli, da je Evropski parlament za nas nekoliko predaleč, vendar temu ni tako, saj večina politike, fundamentalne politike se v bistvu ustvarja v Evropi. Tega se mogoče mi nekoliko premalo zavedamo, zato bi veljal poziv vsem občanom naše občine in seveda tudi vsem Slovencem, da naj se volitev udeležijo. Naša lista, lahko jo vidimo tule zadaj za nami, je sestavljena iz pomembnih intelektualcev slovenskih in verjamem, da imamo dobro listo, eno najboljših, če ne najboljšo v Sloveniji. Zato, če prej ne 7. junija, se vidimo na volitvah v Evropski parlament. Hvala lepa, gospod Bojan. Hvala tudi vam.